Mladi so tisti del družbe, ki prinaša potencial, ki prinaša novo energijo, ki so pravzaprav tisto, kar se bo dogajalo v prihodnosti, in izjemno pomembno je, da se pravočasno, aktivno, angažirano vključijo v družbo in začnejo prispevati k njenemu razvoju. Mladi najbolj potrebujejo zavedanje samih sebe, da se umestijo, kje so, kdo so. Zdaj, če vprašamo mlade, bojo rekli, da nič ne potrebujejo, da vse znajo, vse vejo, mladost je pač takšna, samozadostna, sama po sebi. Če bi morala našteti temeljne zmožnosti, bi mogoče izpostavila predvsem komunikacijo, potem kakšne medkulturne kompetence, spretnosti, sposobnosti reševanja problemov, izzivov, znanje tujih jezikov. Od rojstva živim cerebralno paralizo, vendar kljub temu živim polno življenje in imam cilje. Ko sem padla na ekonomski šoli v Celju, sem se potem vpisala na UPI Ljudsko univerzo v Žalcu in sem tam začela opravljati ekonomsko gimnazijo na izobraževanju za odrasle. Ne smemo samo po sebi predvidevati, da so dobri v IKT-ju, da so dobri z novimi tehnologijami. Morda se jih samo manj bojijo, kot se jih mi malo starejši. To pa še ne pomeni, da je njihovo znanje poglobljeno, da je to znanje takšno, da je lahko uporabno tudi v delovnem procesu. Niso poučeni, informirani o svojih delavskih pravicah in zdaj, ko je pač čas prekarnih zaposlitev, je, bom rekla, to kar ključna informacija. Ko si mlad, je tvoj cel svet, se ti zdi, da ga boš tudi spremenil, če bo treba, in to jutri in kar takoj. In tako tudi mladi pričakujejo, da bo družba se odzvala na njihove potrebe. Se pa bojim, da to so malo topične sanje in da slej ko prej bo treba priti tudi z mladimi na realna tla. Ta osebnostna rast pri mlademu ali pa tudi starejšemu je pa, bom rekla, en tak temelj. Namreč tu je tisto, kje lahko mi gradimo naprej. Brez tega, bom rekla, direktna vključitev v kar neki neformalni program, ki bo po možnosti še vsaki dan po 4 ure ali kaj takega, je težka. Lani sem uspešno diplomirala na fakulteti za upravo in naredila strokovni izpit iz upravnega postopka. Da ranljiva ciljna skupina ni človek za nalepko na čelu, ampak da je to človek, kot sva jaz in ti, da je to oseba, ki je lahko ranljiva zaradi neke slučajne situacije, v kateri se je znašla, morda je lahko ranljiva zaradi situacije, v kateri je že cel življenje, pa bo najbrž tam še tudi ostala. Jaz nekako planiram jeseni se vpisati na magistrski program javne uprave. Pravzaprav imamo med sabo človeka z vso njegovo širino, z vsemi njegovimi vlogami, ki jih v življenju igra, da zelo verjetno to dejstvo, da je ranljiv, ga determinira na večini teh njegovih delovnih, poklicnih, osebnih, družinskih področij in da je kot takega ga tudi treba kot večplastno osebo jemati. Bila sem zelo vesela in ponosna tudi sama nase, da mi je v bistvu uspelo tudi vpisati se na prvo možnost. To je filozofska fakulteta v Mariboru in sicer smer angleški jezik s književnostjo in sociologija. Poslušajte jih, vzemite si čas za njih, poslušajte njihove zgodbe in dobro razmislite o tem, na kakšen način jim lahko pomagate. Ja, nikoli obupati, pa zmer so priložnosti. Tudi če ti se kdaj slabo zgodi, nikoli ne obupati, zmeri so še kakšne priložnosti, možnosti. Pustite jim, da ko jih nekako opolnomočite, da potem sami nadaljujejo to svojo zgodbo. Ne smeš biti črnogled, zmer moraš gledati vse pozitivno, ne glede na omejitve, pa dosegati svoje cilje. Tako da biti ranljiv ne pomeni biti kar en revež na vseh področjih, ampak je ranljivost lahko zelo dobro tudi skrita. Tako da, kar se mene tiče, je treba ugotavljati vse te nianse ranljivosti in hkrati se zavedati večplastnosti tega pojava v družbi.